Dobar dan. Zdravo, draga publika, kako smo? Alo, ja, izvoli, sorry, izvoli. Se pal pogovarja s njimi. Živjo! Lej, kad sem rekel, kad sem rekel, da hočem imeti isti rekelc, kad ti nisem mislil istga. Lej, alo, mi date kakšen rekelc, alo? Čaki, sam moment. Demo testira, a ni čeden? Ja. Stari. A ne, da zgleda urejen? Ja. No, kaj se pa, le, zdaj pa spet. Lej, zgledam v šotor oblečen, mi daš nekaj bolj. O! Grda igra, bi rekel. Poglej, veš, to je veliko bolj hvala. Ja, on ima zelo rad te podložke pa dihtunge, veste, to je... Ker jaz imam ta problem, da zelo rad jem in zdaj so mi začel blago ne več na metre, ampak kar v balah kupovati. Ja. A veste, da... Ja, to je res. Ko berete... Ne, ne, ne. Ko v Zeitungih berete, kako je visok budžet te oddaje, res je, večina gre za Juretov blago. V nekega je treba uvita, ne? No, okej, okej, potem pa dajmo eno po domače. Ne? Pust moje dihtunge primer. Ne, pa fajn, fajn imaš je, to, ne, veš? Ne, fajn je, gradbenega materiala se veliko da noter, res tudi sponzori je. Lahko pridejo, ja. Veš? Veš, pa recimo si... te proizvajalci kovine, proizvajalci nekih teh... Podložk, ja. Ja, ja. Matic in podobno. Podobno, ja. Pa že... tudi fajn je, če si preveč sproščen, se ga da malo zašponat. Ne, zelo lepo, zelo lepo. Hvala lepa, bom ti naslednjič naročil še, da tudi ti dobiš kaj, no? Jaz bi rad imel tudi dihtunge. Ja, skratka bo pistro. V vsakem primeru, ne, ne bo. No, ne bo. Brez veze bo, okay. No, so brez veze, ampak jaz mislim, da te uživali. Dajte pozdraviti najne prijatelje, tle so KAKI BEND! Boste ugotovili, kdo pride danes v tole lukno slavnih, v naš Hall of Fame. Oglasi! Prišel oziroma padel v lukno slavnih v naš Hall of Fame. Imeli smo dobre kandidate, zanimive kandidate, recimo... Hud boj je bil, ne? V bistvu. Zato da je res hud boj. Blazno smo se recimo trudili, da bi v studio prišel recimo Artur Štern. Ja. Ne? Ampak žal ga ne bo. Ne bo ga, ker revaš ni dobil kavboj kveni škornov in je v hudi emocionalni stiski. Ja, ja. In ga ne bo. En ampak aplavz, se en aplavz. Ja, držimo pesti. Potem imamo, potem koga smo še imeli? Juri Bradač. Juri Bradač, Juri Bradač bi bil fajn gost, ne? Ampak žal ne more, ker je v Los Angelesu še vedno in čaka na odgovor, ker se je prijavil na audicijo za prvi del Gospodarja prstanov. Držimo pesti. Go, George, go. In potem, potem smo seveda rekel, pa kaj pa, če bi tokrat prišel Werner? Mogoče v tretji gre rado, veš? Ne. Ampak tudi ga ne bo. Ne bo ga, ne vem, koliko ste kaj spremljali, imel je težave z spodno čeljusjo, ki je bila spahnjena, no, zdaj pa revaš ugotovil, da sploh ni njegova in da se mu je obolenc podtaknil. Ne. Toko zdravstvo, ne? Ja. Zdravstvo, veste, kako zdravstvo pri nas funkcionira, nekaj jim ustane, pa pravijo, klinc, nač, novmo stran, metal, dajmo njemu. Ne? Tako da... Smo se odločili, da bi pa poklicali v goste človeka, ki združuje pravzaprav vse tri vrline. Je intelektualc kot Artur Štern, je lep kot Juri Bradač, ja. In je nekonflikten kot Werner. Dame in gospodje, na oder prihaja. Na maratoni krat se prepoti, kup vitaminov ga po konc drži. Fajn mu gre, o njemu blato. Je politik lep, da tac ga ni, vsaka druga si ga v postelj želi. Z nami je Borut Pahor. Borut Pahor! Z nami je Borut Pahor. Bravo, Bravo. Zdravo, živjo. Borut, takoj na začetku,
Vas bova z Juretom ovekovečila v naši luknji slavnih. Čas je za fotografiranje, v redu? Kaj rečeta? Zmenjeno. Borut, kar prosim, tele glavo skozi, oziroma obraz skozi lukno. Ja. Ostalo pa že mi da poštimala, ne Jure? Pa ne kukat. Kaj? Ja, ja, kar gor, lejte, klele na podestek. Loh kuka skozi lukno, ne pa dol. Ja, kar klele skozi, klele gor, stopite. Tole bo dovolj, da zgubim volitve, ne? Ne, ne še. Ne obljubimo. Ok. Klele, opa, dobar je. Glavo skozi. Mamo. Si, Lado. 3, 2, 1, nič. Hvala lepa. Mislim, da je lepo bilo. Jure, boš ti to... Bom jaz odpelil, Jacki. Ja. Borut, kar ne, greva sedeti. A lahko pogledam? Ne. Ne. Borut, dejte še en aplavz za Boruta Pahorja. Borut. Mater Borut, tako odzgledam. Kako lahko vam rečejo Barbika? Ja, ker me tako ljudje čutijo, ne? Da nisem Baraba, ne? A ja, da niste Baraba. V bistvu je bolj Barbika, kot Baraba, ne? Ja? Če še moram zbirati, ne? Se strinjam, jaz bi tudi bral... Barbika je neškodljiva, ne? Ja, malo je plastična, sam neškodljiva. Ja. Borut... Greva na druge teme, ne? Barbika se pač ne more nominirati za kaj drugega kot, ne vem, lepotno kraljico, ampak... Vi pa ste se... Kar tudi ni slabo, ne? Kar tudi ni slabo. No, zdaj odvisno, kjer jo pogledamo, ampak pustva zdaj to. Vi pa ste se pa rekli, nominirali ste se v bistvu za mandatarja, ne? Nominacija za mandatarja je bila zgodaj vložena, ne? In zdaj, a se že počute kaj, kot mandatar? No, to je bilo narobe razumljeno, ne? Ja? Tako da tudi po 20 letih karijere vidim, da znam narediti napake, ne? Ta odločitev predsedstva, da... sporoči javnosti, da v primeru, če socialni demokrati uspemo na volitvah, predlaga za mandatarja predsedniku republike, predsednika stranke, je bila pravilna in pravi čas. Dobar. Ampak sporočili smo jo pa na površen način in ljudje so jo napačno razumeli. Tako kot vi, da sem se razglasil, da sem aroganten, da sem samozavesten in da vem, da bom zmagovalec. Ne. Nisem še, o tem bodo odločali ljudje, ampak sporočili pa smo. Nase smo pripravljeni prevzeti breme zmage. Ste slišali? Ampak pustva te arogance pa tako naprej, do tega bova prišla kasnej. Borut, no pa dober, zdaj je že, ne, rekli ste enkrat, da ste 10 let predsednik stranke in lahko rečete, da niste nikoli nobenemu nič dolžen. To je že v politiki skoraj za Guinnessovo knjigo rekordov. No, jaz sem na to ponosen skupaj z mojimi ljudmi. Ko sem jaz prevzel stranko, je bila na robu političnega prostora in skupaj z tistimi, ki so v nas verjeli in z ljudmi, ki so z nami ostali. In ostali so samo zaradi svoje moralne trdnosti. Zaradi sprememb, zaradi prelomnih ambicij, ki smo jih imeli, smo stranko pripeljali iz... roba političnega prostora v center. Po volitvah iz 8% na, ne vem, 22, ampak zna se zgoditi, oziroma upam, da se ne zgodil, da boste, ne, še en rekord postavili, da to je stranko med volitvami od 8 do 22, pa ne nazaj na 8. Še za enkrat malo pada. Vse se lahko zgodi, ne. Mi bomo pač ljudem povedali to, kar mislimo, da je potrebno glede prihodnosti povedati. Potem se bodo pa ljudje odločili. No, najbrž, Borut, se od tega lotili tudi v predvolilnih oglasih. Slišim, da so stvari že naštimane, da se resno že lotevate te predvolilne tekme in da počas že z agencijami sklepate te posle in se pripravljate, ker tudi tukaj je treba oglase posneti, ne, lepa sporočila in tako naprej. Ne. No, in je to res? Je res. Čeprav še vedno stavimo največ na svojo pamet, ampak brez, seveda, spretnih agentov ne gre. No, in vidite, zadnjič, Borut, jaz, če ste za, bi pokazal en posnetek, ki smo ga posneli zadnjič na snemanju predvolilnega oglasa za prihajajoče volitve. Lahko to pokažemo? No, to ni bilo namenjeno javnosti, ampak če boste... Da vidijo ljudje malo, kako ozadje te predvolilne tekme, snemanje predvolilnih oglasov no, pa deva zgleda. Dejte pogledati. Cheers!
čest, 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 čest. Lej, greš mi na P4, na H3, ko on pride in pol zoom out, dobra lučka, jele. A dobra, lučka je v redu. Maš te zoom out in pun, ne? Ok, o, lej ga, živjo, živjo. Evo, lep prišel. Zdravo, zdravo. Zdravo. Zdravo, Paki. Živjo. Zdravo, kaj je zdaj? O? V redu. Ne, vidiš, ti, skratka. Sem slišal, da ste najboljši. Best of the best. Okay. Best ni božga na svetu. Nekaj novega. Nekaj novega, svežega, atraktivnega za mlade, za vse živo. Ne? Okay. Mava, lej, skratka, zgodba. Delamo spot, samo promocijski spot, ki bo špica. Jaz mislim, da lahko v Kanu poberemo vse nagrade, ampak pustva počas. No, ampak zadost, da zmagamo doma. Pol. Točno to ti govori, vidi. Evo, skratka, zgodba je taka. Ti prideš kjeli noter, se ozreš na te čudovite julice, sprav Triglav, simbol slovenstva, se obrneš v kamero in govoriš tekst. Sanjal sem svet, kakor vsi srečni, sanjal sem svet brez krivic, skratka je napisan tekst, ti priješ suvereno in to je to. Ok? Ok? Mislim, a bo šlo? Sama akcija, veš? Bom probal, ampak me ne prepričaš, veš. Ma, ti moš druge prepričati, ne, se v tem je pa point. Ok, pejmo. Dobar, s tem nekaj bom rekel, akcija štartaš, prav? Ok, gremo, ton! Teče! Ptiči! Čivkajo! Kamera! Tu teče! In akcija! Sanjal sem svet, kjer vsi so srečni. Ne, čakaj. Ne, stop, stop, stop. Ne, ne, ne. Ne, a to ni to, nismo se tako pogovarjali. Vem, sam je preveč za sanjati, veš? Bel mora biti, kako ne reči, kaj to si rekel, ne? Vem, ampak veš kaj, deva probati zdaj eno tako. Jaz imam svojo vizijo, sam ti me zdaj siliš v... Absolutno silim, ker jaz edin vem, kaj je dobro za vas. Dobro, ne? Dobro. Lej, skratka, greva eno živahno, greva eno bolj na poskok, bolj živo, bolj nuro, bolj na poskok, ok? Kaj, kekca? Mal za repat. Kekca, kaj, ne? Lahko tudi kekca, lahko malo v slogu kekca, ne? Mal za repat, caka, caka in na konc gesta zaupanja. Važi? Ne, kaj vem, kaj govorim. Pejmo še enkrat. Čak. Ja, mal da je, veš? Da je mal akcije, ne? Ok, mamo. Mamo. Ok, kul, pazi. Ton! Teče! Tiči! Čivkajo! Kamera! Teče! In akcija! Oh, sa... Čak, ne, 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 ne moš. To ne bo šlo, ne. Čak, ne moš. Vem, vem. Mislim, ne moš strigala, gre, boš pa repal. Vem se, že vem, mamjo, fantje, mamjo. Pazi, akcijski heroj pride, reš situacijo v tej... Zahojni Sloveniji, se pravi, kandidat, ki zmada zmaga. Neka gen, ženske bojo imele to rade. Zmenen? Zdaj malo pa šlo na pamet. Ja, točno vem, da je to to. Kaj? Kaj? Ja, pa pištolo imaš? Pa nisem jaz te stranke. A ja, vi, ne, vi nimate, vi... Nimamo argumente, ja. Ne? No, se zato pa pravim, ne, argument z argumentom. Živjo, jaz sem prišel, da rešim vas in cel svet. Ok, gremo na bonda. Pojmo! Čak. Ja. A imam pištolo ali imam argumente? Kao. Ne. Dajmo probat, no, dajmo probat. Ma bom to na svoj način, mislim. Ne, probi brez na bonda. Brez pištole, no. Ja, no, poba brez pištole, no, kolikor kol. Okay. Ajde, gremo, ton. A teče. Ptiči. Čivkajo. In kamera. Teče. In akcija. Jaz sem Pahor, Borut Pahor. Ma ne, ne, no, ne, ne, no. Lej. Pa ne moraš to delat, no. Mislim, koliko smo mi te denarja dali, no? Dobro, 80.000 evrov, ampak se to ni nič v primerjavi z večnostjo. Se mi bo vsi smejo doma, no. Eno, dobro, le, če ste pa tako pamet, pa sam zreželi, ne? Pa pa dej sam, pa sem jaz vsedil, pa ne, dej to vsi. Ne, človek mora povedati tist, kar misel, no, ne? No, izvoli, pa, v redu, evo. Zdaj bom tukaj Triglav gledal, pa bom se te obražil. No, jaz bom tih pa nared, meni vse. Dobro, nared tako, kar vse. Če hočete še 4 leta, če hočete še 4 naslednje leta preživeti s tako politiko, kot jo imamo zdaj, prav. Potem boste volili Janeza Janšo. Če pa želite spremembe, če imate upanje, če imate voljo, podprite mene. Moje ime je Borut Pahor in vem, kaj hočem. In tisti, ki hočemo enako, stopimo skupaj in sanje spremenimo v resničnost. Bravo! Bravo, pa to ti jaz cel car govorim, ne? To ti je cel cajt govorim, točno tko je treba, ne? Je bilo v redu? Ne, bilo je, okej. Vse sem jaz to isto govoril. Pardon! Kaj? Jaz sem se jebil, ton se ni prijel. Sorry, še enkrat gremo. Ajde, gremo še enkrat, ne? Vem, ne, ne, super. Na odru pa so naši najboljši prijatelji iz Hrvaške, Jinx!
srušilo se sve. Pored mene nema te, kao da se bijes spustio u grad, srušio se sad, srušilo se sve. A ste, dobro, ne? Dobra muzika. Super. Fantastična muzika. Zanimivo, da nas Hrvati lepo šamarajo v dobri glasbi, ampak tudi v politiki, no? A se vam ne zdi čas, da nas Hrvati šetajo levo pa desno? Ne? 17 let že. 17 let že? Ne najdemo formule. Ne? Kaj, a so oni boljši diplomati ali smo mi trepci? Ne igrajo po pravilih, ne, ampak bo treba spremeniti taktiko, ker če ne, bomo en dan v Portorožu skočili v Hrvaško morje, ne? Ja?
s to motivacijo, kakšna je motivacija, da, da se boriš v Bruslu, tudi v Bruslu za, za ne, interese Slovenije, pa ozemlja, pa, pa ERC, pa tako naprej. Razen tega, da si plačan za to. Pa da hočem to početi, tako? Da mislim, da je to prav. Ja? Zato, da bi imel morje, ne, da bi lahko plavali. Pa jih daj prekovneš, rečeš, priješ dan, pa rečeš, pokliti bonda. Dobro, to tukaj ne moram reči, ne. Ampak da že razumete. Ne, če smem dopolniti. Nekar povejte. Ne ravno pravila, to gre za hrvaško relativnostno teorijo. V resnici se zanče zelo zanimiv članek bral, ker ne, što se tak, cela Evropa gre v eno smer, v istem času in prostoru, edino oni gre v kontra. In to je relativnostna teorija, ki se pol seveda kaže na zalivu, na ribolovno-biološki coni in tako naprej. Ne? Na parcelah. Ne? Na parcelah ja? In tako naprej. Ja. No, ampak, Borut, če bi rabil mogoče še kakšno motivacijo za več moči, da v Bruslu res napnete pa, pa zrihtate stvari, je, pomislite na svoje, čisto osebno, na svoje tretje življenjsko obdobje. Ne? Želite si, blazno si želite barko, ne? Da malo starec in morje, pa tako naprej. Lejte, Borut, če ne boste se zdaj potrudili, pri nas še obrniti na te mogli barke. Bolj da si čon kupte. Ja. Treba je gledati za naprej, pa tudi če ja. Sam zase. Ne? Saj kanu. Mm? Tega bomo obrnili, ne? Tega se še da, pa greš naprej nazaj, naprej nazaj, da ga... Ja, ne, ne smiš kroga narediti. Ne smiš ker si že v drugih vodah. No, pa dobro, sej, v končni fazi, Borut, vam še zmer ostane, ostane plavanje, ne? No, Piranski je dovolj velik, ne? Je? Ja. Mislim, ba jaz gor nekaj... pa dol, ne? Gor pa dol. Ja. A sabo pasport jemljete, ali... Če bo šlo tako naprej, ga bo potrebno imeti. Mm-hmm. Ne, ampak enkrat ste pa res odplavali nekamu neznano. To sem večkrat počel. V horizont. Ja? In kaj se zgodi, pol? Plavate, kolikor lahko, potem morate obrniti in priti nazaj. Ja, kaj pa, ker ne prijete nazaj? A se je že zgodilo, so vas prišli iskat? Kako pa to veste? Ja. Tako se govori... Nisem sola informirana. Tako se govori po morju, pa tak, ja. Tem je poanta, ne? Da greste do konca... Do limita. Ko prijete do konca ven od obale, obrnete nazaj. In potem morate priti nazaj. Sam, če, kaj pa če je konc tam, pol, tam, ne pa obali? Lahko je. Če zapiha burja in vas nese od obale, vam pridejo razne stvari na misel. Ampak takrat gre za to, da pridete do konca, ne? Mrtvaka pa point, si ne? Že v Grčiji, veš? To je fajn, veš? No! Ne, pa tega ne, tega ne počnem več, ne? Ne. Ne, odkar je Luka, mislim, da sem takrat s tem nehal. Zdaj plavam paralelno z obalo, ne? Ker drugače je pravilo, da plavate 90 stopinj na obalo ven, ne? Kakšno pravilo? Vajeno z Martinom Strelom, ali kaj? Mislim, to je... neko nenapisano pravilo je, da plavate od obale ven do prvih znakov izčrpanosti. Potem pa obrnete in morate priti nazaj, ne? Borut, ker sem jaz na prvih znakih izčrpanosti, lahko sem še utonem. Ampak hvala za nasvet. Ampak kul, cool, ja. Ja, ne. Poanta je v tem, da ne. Što se v tem, ja. No, kaj se bo zgodilo po oglasih? Bo Borut pripeljal svojega hišnega ljubljenca ali bo hišni ljubljenc pripeljal njega? Bo voditelj večernika Janez je lep padel v depresijo, ker ni najlepši. Poglejte po glasih. Pozdravljeni vsi ljubitelji domačih živali in... druge golazni. Oink, oink, mjav, mjav, kou, kou. Pred vami je vaš najljubši šov! Danes je z nami velik ljubitelj domačih živali, pa tudi ljudi, ampak bolj slednjih manj. V vsakem primeru z nami je Borut Pahor. Pozdravljeni! Borut, vi ste velik ljubitelj domačih živali in glavna stvar, ki me zanima, koga ste nam danes pripeljal? Pav Božo. Pav? Pav, pričakoval sem kakšno bolj plemenito, vladarsko bitje, naprimer leva, ampak pav. Ne, ne, pav, no živalca, ki ustreza mojemu značaju. Ne. Dobro, potem pa pozdravite pava Boža. Božo.
živo Bože. Pao je, ne zgleda preveč, ne zgleda glih boječ, ne? Ne, on je tak, samo všečen, ne. Ja? Imate kakšne težave z njim? Nečimeren, ne. Nečimeren? Ja. Mislim, imam tudi težave z njim, ne? Težave? Težave imate z njim? Kakšne težave ima lahko človek s Pavom? Čak te zjutraj vstaneva, se ne mora zmeniti, kdo bo več časa v kopalnici, ne? Nemogoče, ne. Ampak je v redu drugače. Je v redu, po karakteru? Ni tako, da bi bil kaj zloben ali pa da bi grizo. Je pa tak, ne, tako, narcisek mali, ne. Ja. No. Poglej ga, no. Ja. Ali, no. Kaj pa njegov, dobro, pravite, Boro, da zjutraj se ne morate zmeniti, kdo bo prvi v kopalnici? Ne, po noči, cele noči razgraja, se ne morem spati, ne. Res? Ja. To, kako vpliva na vaše delo, je vas mot, je moteč faktor, ker jaz zgleda precej živ in... Kakšen krat mi gre na živce, ne? Ja. Ampak brez njega pa tudi ne morem, ne. Razumem. A veste? Ja, ljubljenci domači, ja. Ne bom si dolgo dotikati. Kaj naš Pav Božo rad počne? Kaj ima rad v življenju? Ja, on je delal v živalskem vrtu, preko študentskega servisa. Je delal? Vrhunsko. Obožuje flamenko. Flamenko? Ja. A pa lahko to pokaže? Božo, a pokažeš? Pokaž flamenko, kako plešeš flamenko. Ne, pokaž. Koliko sem včeraj vadila? Božo, bo lepo. Tako, ja. Daj, Božo. Pa ne. Ne, a ste videl? Ja. A ste videl? Fantastično. Mislim... Božo, bravo. Bravo, Božo. Bravo, bravo, Božo. Poslušaj. Oni gledajo tebe in vidijo mene, razumeš? Genijalno. Mislim, fazan je zanj neinteligentno bitje. A ja? Ja. Ne mara fazanov? Ne, kje pa. Zakaj? Zaradi njihove... Govoriva o stvarih, ki jih pa Božo ne mara. Ravno smo zvedeli, da ne mara fazanov. Zakaj ne? Zaradi njihove omejene mentalitete? Ja, tako, ne, so vase nekam zavzeti, pa mislili, da so ne vem kaj. On pa je, ne. On pa vse pokaže. On je pa frajer, ne. Ja? Se ga lahko pobožam? Pobožam? Ampak samo malo. No, bom malo. Ale, joj, sam sem se z umazanimi rokami, ampak no, se ne bo. No, dober je. Torej, pa Božo, ja, nekaj ne rečem, lepo da ste, lahko, eno pero pa bi spulo. Ne, to pa ne smete, to pa ne smete, to pa ne smete. Gledajte zdaj, no, Božo, drž se, Božo. Občutek vam, da je histerični napad doživlja, jaz sem samo rekel prej, ne. Samo eno pero sem... Mislim, moj najboljši prijatelj, no. Mislim, drugi jaz, no. Jaz se seveda upravičujem, ampak bo pa za klobuke več peres. Poglejmo si tist, kar pač sledi. Dobar večer, dragi gledalci, in lepo pozdravljeni v večerniku, najprej domov. Slovenska policija je postala zelo podjetna. Odprli so namreč sestrsko podjetje Vesela policistka. Podjetje z dolgo tradicijo se ukvarja z organizacijo zabav za svoje stranke. Njihova ponudba je zelo pestra, saj vam po vaši želji lahko poleg raznovrstnih šotorov priskrbijo tudi ognjemet, štand, pri katerem si lahko pristreljate bogate nagrade in tudi za najmlajše je poskrbljeno. Saj so tukaj konji, psi ter policisti z rdečimi noski. Pokličite 113 šotor in zadovoljni boste. Vesela policistka poskrbi za vas. Izkazalo se je, da so novo kupljene operacijske mize vendarle dober in premišljen posel. Saj poleg prostora za operacije nudijo tudi toplotno obdelavo, kar pomeni, da si lahko na mizi pogrejete malico ali pa sušite krhlje. Za odkup novih operacijskih grilov se zanimajo kuharje v Čadu in drugih gostiščih. Bravo, ministrstvo za zdravstvo. Bravo! Ali se res ne da živeti pod isto streho? Ali je mogoče, da govorimo isti jezik, pa se še vedno ne razumemo? To je vprašanje, ki nas bega. Primer Ristić Brajnik še ni rešen. Več o tem Bojan Banič.
Presenetljivo, resnično, zopet se nahajamo v blokovskem naselju, kjer ni videti koncu afere Ristić-Brajnik. Petruška. Gospod Bančić, če dovolite. Lejte, jaz sem, zdaj pa sem, bil sem pri vedeževalki, pri Deniju. Imate dokaze? Imam! Priče! Duhovi, gospod Banković. Poglejte, Banič. Vrgla sva karte, kavna usedlina, kristalna kugla. Vse je isto. In kaj ste izvedeli? To je človek normalne rasti, srednje postave, plavo las, modro ok, ergo Petruška, gospod Banković. V tem naselju je najbrž na ducate takšnih ljudi, ki bi ustrezali temu opisu. Gospod Bančić, z duhovi se igrate. Gospoda Denija na laž postavljate. Lejte, v pravni državi... Zadevi očitno ni konca, seveda bomo za mnenje vprašali tudi gospoda Brajnika. Legitimni... Gospod Brajnik, afera Ristić se nadaljuje. Še vedno se pojavljajo škatlice cigaret v njegovem poštnem nabiralniku. Kako komentirate? Nič ne bom komentiral. Jaz tega sem že zanič rekel, tega gospoda Rizvin... Ristića. Ristića, no, sploh ne poznam. Jaz ne kadim, tako da ne vem zdaj, kakšne škatlice se njemu. On sploh ne živi kle, jaz ne vem, kdo je. Dajte pogledati, malo pokazati, bojte videli, da ni nobenega tega priimka, no. Ja, ampak on ima natančen opis osumljence. Naj bi bil srednje, visok, normalne postave, plavook in svetlolas, kot ste očitno vi. Ja, ampak nisem edini, ne. Drugač kle v bloku je par teh visokih blond fantov, tako da ne vem. Res, nimam časa, pardon. Stvar gre sedaj na ustavno sodišče. Lahko, da gre, jaz ne vem, zakaj se gre, tako da lepo pozdravljeni. Nasvidenje, adio, ne bom več govoril. Gospod Brajnik zadeve ne želi več komentirati. Stvar pa gre kot rekoč že na ustavno sodišče, kjer bo dobila svoj epilog. Upamo. Za večernik Bojan Banič. Ameriški predsednik Bush ima srce na mestu. Prejšnji teden je namreč poslal sožalno pismo Yoko Ono, pismo ob smrti njenega soproga Johna Lennona. Yoko Ono je ostala brez besed. Z terena nočnega kluba se nam javlja Andrej Abranek. Andrej, se slišimo? Da, se slišimo. Torej, na teren smo prišli v nočni klub, v katerem naj bi se zgodil nek incident. Vendar pa nažal... Prosim? Halo? Andrej, da. Ni ravno incident, je pa zabava. Andrej, moram ti čestitati, oprosti, ne zdržim več. Andrej, čestitke, ampak dobil si 4 milijone evrov. Bravo, Andrej! Bravo, Andrej! Gre za nagrado. Kako boš porabil ta denar? Presrečen sem, res, bravo, Andrej, bil si žreban med vsemi novinarji sveta in dobil 4 milijone evrov. Bravo, Andrej, zelo iskreno čestitam. Le odpri tudi koverto, v kateri je ček. Tu je samo prazen papirček. Seveda je prazen papir, ker smo te nategnili. Andrej, se upravičujem, hec pač mora biti. Pa srečno. Včeraj se je v Cankarjevem domu zgodil največji medijski dogodek v Sloveniji. Podelili so slovenske Oskarje Viktorje, a brez škandalov ni šlo. Hud prepir se je zgodil med Zrnecem in Murkotom. Zrnec naj bi Murkota na lanski prireditvi osebno žalil in bril norce iz njegove spolne usmerjenosti. Zato je Murko sredi sprejema potisnil Zrneca ob steno in zavpil. Zdaj boš pa ti videl hudiča. Se do golega slikal in začel tekati med slavljenci in presenečenimi obiskovalci. Nato se je zmučen sesedel v kot in ob svoji zaročenki tiho zajokal. Tolažil ga je nihče drug kot Zrnec. Slovenski politik in predsednik SD-ja Borut Pahor je izdal knjigo 10 korakov do vrha. Knjiga je učbenik za kotalkanje. Z njeno pomočjo se boste naučili osnov in kar nekaj trikov. Od kako v enosmerno bodimo najhitrejši, rdeča je mala malica, pa vse do pazi korenina, joj te pešci in 70 skozi radar. Vse to so poglavja, so pot do vrhunskega kotalkanja. Poskusite tudi vi. Tako. To je bilo v večerniku vse, glejte nas prihodnjo nedeljo in naravni vitamini A, D, Keep Doctor Away. Lahko noč. Vaša in naša najljubša informativna vdaja, ne? Krasno. V Bruslu nonstop gledate. Ne moramo. Ne? Ne, ne. Pa kašen je to pop, veš, v Bruslu se ga nalovi. Dobre, Borut,
v bistvu ritem enega evropskega poslanca je v bistvu zelo podoben ritmu enega vrhunskega športnika. Ne? Skozi nekaj stresi, ampak ne, na prvi pogled to zdravo življenje, za katerim pa se skriva medicina. Borut, jaz sem bral vaš intervju. In? Ja, tale izjava, ne, vstanem 5 zjutraj, popijem kozarc vode, spijem močne vitaminske tablete, grem za 99 minut na steper, na to pod tuš, da zbudite telo, ob 11. Okay, dopoldne okay. Popijete energy drink ali pa vitamine in da zaspite, skratka, zvečer vzamete še uspavalne tablete. No, ampak ne vedno. Ne vedno. Rekl sam, kadar se pa odere. Ne. Ne, gre skratka za to, da sem v intervju pač priznal neko odvisnost, ki bi jo kakšen skrival, ne. Odvisnost od tega, da... Od športa. Od športa, ne. Ne pa odvisnost od tablet, ne. Tablet vzamem, če treniram pozno v noč, potem pa seveda moram zaspati, da se odpočijem za naslednji dan, ne. Uh-huh. Od tablet nisem odvisen, od športa pa, ne. To mi daje neko energijo, mi daje neko samozavest, je antistresen, ne. Res pa je, da ga mora biti dovolj, da čutim to, to moč, ne. Pa, a veste, sej, vsi športniki uporabljajo te, pa aminokisline, pa glukoze, kaj vi imate? To je lahko tudi nevarno, a to, kaj je to, kaj, a se kaj obrizgavate? Ne, ne. A to na črnem trgu kupujete? Ne, gledajte, gre za športno prehrano, ki vam omogoča, zlasti meni v mojem poklicu, ne, da recimo na vsaki 2 uri nekaj zaužijete, da ima pravo vsebnost ugljikovih hidratov, maščob, proteinov. To je zelo pomembno, če želite ohraniti nek ritem prehranjevanja, ki vam omogoča potem tudi naporen trening. Ne? Uh-huh. Če želite, kar je bistveno, da dobro opravljate svoje delo, ker zame je najbolj pomembno, da dobro opravljam svoje delo. Ljudje so mi zaupali neko nalogo in jaz bi jo rad dobro opravil. Rad bi pa imel tudi svoj prosti čas in del prostega časa gre za šport in v tem športu bi rad bil dober. Uh-huh. No, vidite, in ampak ravno tej stvari, a veste, vam lahko zelo veliko, bi rekel, verbalno razloži, celo pove športnik, ki ga morate spoznati in tukaj je Sebastijan Cimerotič. A vidite, ne? Za Sebastijana sem slišal, da ima iste, oziroma da ste imel iste probleme. Ja, pa moj, kaj? Jaz sem rekel, da ste lahko ti. Ne. Sebastijan je žrtv sam to je zgolj opozorilno, Borut, ne? To so mi zdravniki povedali. Ja, veste, on je tudi a si ti pretiraval v preparaciji na te dosežke, veš? Mislim, faso si na jetrih, ne? Dobar, mislim, če bi šel po tem, da so mi priporočali pač ta pravi strokovnjaki, se nikoli ne bi tega zgodil, ne, tako da sem pač vzimil od enih ljudi z črnega trga in Sebastijan, prosim, kontriral. Kako je lahko eden od najbolj uspešnih športnikov pri nas, eden fuzbaler tvojega kova, tak vosu? Da? Da na črnem trgu gre kupovat? Se šubi v lekarno, tako kot vsi normalni, veš? Ko jaz, kaj grem na sintark, ne? Na vitaminu C ne moraš biti, ne? Dobar, ja, to si rekel, če si vrhunski športnik, ne moraš glih limonce pa korenčka papat. Ja, korenčka ne moraš. Veš, koliko šniclov mora človek požrti, da ima energijo, ne? To je ne? Ja. 2 kile mesa, da bi lahko klavfil. Ja, ampak zakaj na črnem trgu? A tam so bili kakšni, ne vem, popusti, količinski ali kaj tacga? Ne. Pač je bila roba, ki se jo ne da dobiti, ne, tako, naprimer, ko vi pravite, da greš v lekarno pozameš, ne, to so pač stvari, ki jih imajo samo te in preko teh potem vzimaš te stvari. Kakšne so pa posledice, pa sem sam občutil, ne. Ja, kakšne pa so prvi simptomi, recimo, Sebastijan, kaj ti kaj trzajo mišice, kaj zelen rataš, mogoče dobiš... Rumen. Rumen, koža peče, rumen, hrustanc raste. Ja? Ja, hrustanc. A ne da je? Ja, ja. No, viš, ker jaz sem imel isto sam, ampak ne bi zdaj o tem. Borut, ne, preventivno, a Borut, a je že kaj od tega rumen? Ne, ne, jaz jemljem sicer te napitke, ampak to v teh športnih trgovinah, ne. Vi ste šel preko tega? Vi ste šel preko tega? Ja, normalno. No, jaz ne bi. Jaz to ne bi storil, ne. Ja. Ni vitamin C, ampak je nekaj, kar ne moreš prebrati.
oksijanat, rijeks. Vzemi na svojo odgovornost, tako je bilo. Ja, ne, ja, ja. Ono, skaj rata, pa sem videl sam, ne. No, pa, cime, dejdem še kaj, a te korejski hudič še drži, ali? Kam, kje bo zdaj špilal? Povej nam prvo črko, no. Dej nekaj povej. Sam prvo črko kluba. Ne vem, jutar po jutrišnjo bom vse zvedel točno, kako pa kaj. Zdaj smo še v... B... Ne smem ne zgovoriti. Co črno, če ni. A lahko poveš celino? Tudi tega ne smem. A v tazboru tam cimre lahko, slučajno. V Bruslu? V Bruslu, recimo. Noč ne sme povejati. Kaj pa če stavimo ali pa kaj, ali smo mal pojačati to pa? Ja, stave sprejemati. Ja, ne glede na to, zdaj se bolj počutiš? Hvala Bogu, ja, mislim, tista najhuje šlo mim, zdaj sem začel spet intenzivno trenirati. Ja? Kaj imaš pa s prstom? Reč, da si se s papirjem urezil, da, ne da si na črnem trgu. PlayStation. A, PlayStation, človeka ubije. Dajte še en aplauz za Sebastijana Cimerotiča. Po oglasih pa se sprašujemo, ali mi bo Borut Pahor ponudil mesto podpredsednika vlade, ali pa nama bo vsaj z Juretom ponudil mogoče kulturno ministrstvo. Nekaj bomo zdaj razdelali. Po oglasih.